The love for bees and beekeeping is deeply ingrained in Slovenia. Here at the juncture of the Alpine and Mediterranean worlds, man has lived in symbiosis with bees for centuries, nurturing their good qualities and adapting beekeeping knowledge and techniques to the natural environment. Mild winters and summers, sufficient sunshine and rainfall, forests and meadows with their varied pastures provide superb conditions for beekeeping. Slovenian beekeepers were so successful in establishing the Carniolan honeybee, Apis mellifera carnica, that it is now the world's second most prevalent subspecies. They designed their own characteristic type of bee dwellings in hives and apiaries to protect the bees from the cold and rainfall. By transporting the bees to the vicinity of their sources of pasture, they further improved the efficiency of use of natural resources. Numerous beekeepers shared their knowledge directly and through expert publications and expressed their spiritual depth through folk, literary and visual arts. Beekeepers sourced their knowledge from tradition and passed down their empathy towards bees, their love for them and mutual collaboration to their successors by example. Čebelariti sem pričel leta 2013, takoj potem, ko sem se z Ljubljane vrnil nazaj v rodno Lokvico pri Metliki. Zanimanje v meni je buril čebelnjak na našem dvorišču, ki je bil last mojega pradeda. Znanje sem pridobival z branjem knjig, z izobraževanjem, z obiskovanjem predavanj, s pogovori z okoliškimi čebelarji, ki so radi tudi svetovali, predvsem pa na lastnih izkušnjah in napakah. V letu 2014 sem postavil čebelnjak, notri pa postavil AŽ panjski sistem, trojetažne panje. Čebelarim z krajinsko sivko ali kranico, to je Apis mellifera carnica. Čebelnjak sem umestil v okolje z zelo raznolikimi pašami. Pridelujem v glavnem med, ki je vključen v schemo, višjo schemo kakovosti, evropsko prepoznano, slovenski med za zaščiteno geografsko označbo. Zdaj pa akcija, pripravimo se, oblečemo se, poberemo orodja in gremo k čebelnjaku. Z delom v varstveno-delovnem centru smo pričeli že v letu 2012. Takrat nismo imeli nobenih zgledov, ne doma, kot tudi ne v svetu. Varovanci so invalidne osebe, ki imajo duševne in motorične motnje. Delo s čebelami jih združuje, povezujejo se z lokalnimi čebelarji, sadjari in lokalnimi skupnostmi. Za njih je to preko čebelarskega krožka delovna terapija, ki prerašča v apiterapijo in je družbeno korisna za vse varovance. Rišemo slike, voščilnice, štikamo, vezamo. Motivi so naprimer čebele, čebela ali pa čebela, slike so pa čebela kot na cvetlicah. S čebelarskim izobraževanjem začnemo že v osnovni šoli s krožkarji in tudi nekaj izbirnimi predmeti. Kasneje v srednjih šolah imajo ravno tako izbiren predmet čebelarstvo. Podobno pa imamo rešeno tudi na univerzi, ker imamo izbirne predmete z področja čebelarstva. Seveda, poleg teh poklicno usposobljenih čebelarjev pa se izobrazi tudi različni strokovnjaki, tudi na akademskem nivoju, ki potem delujejo tako v čebelarstvu, kot tudi na drugih področjih. Da bi mi čim bolj približali čebelarstvo vsem skupinam, zato mi začenjamo s popularizacijo čebelarstva že od otroških vrtcev preko osnovnih šol do tečajev za čebelarje, začetnike in tako naprej. Pri čebelarskem krožku mi najbolj všeč, ko gremo k čebelnjaku in opazujemo čebele. Čebelar bi želel postati, da bi ohranil čebele in biotsko pestrost, saj čebele več ne morejo preživeti brez čebelarjev. Čebele človeku nudijo poseben mir. Iz njihovega življenja se lahko marsikaj naučimo in nam predstavljajo poseben navdih. Do čebel čutim izjemno strast.
ne bi mogel več brez njih, če tudi bi bila leta brez dobrih paž. V prihodnje načrtujem dobro skrb za svoje čebele in pa predvsem za prenos znanja na svoje potomce in ostale mlade čebelarje. Čebelarka je postala rada zato, ker imam rada naravo in narava in čebela se povezujeta. Urbano čebelarjenje pomeni ukvarjanje s čebelami v zgoščenem mestnem okolju. Pri nas je ta dejavnost razširjena nekako zadnjih 10 let, čeprav najdemo posameznike, ki so se s tem ukvarjali že tudi v prejšnjih generacijah. Dejavnost morda zveni presenetljivo, vendar pa se mesta odlikujejo z veliko biotsko pestrostjo, kar pomeni, da imajo čebele bogato prehrano od zgodnje pomladi do pozne jeseni. Po nekaterih kazalnikih je Ljubljana prestolnica z najvišjim številom čebel na kvadratni meter. Slovenija je dežela odličnih čebelarjev. Več kot 10 000 nas je. Povezani smo v več kot 200 čebelarskih društev. Vsa društva so povezana v območje oziroma regionalne čebelarske zveze. Vsi skupaj pa tvorimo odlično čebelarsko organizacijo Čebelarsko zvezo Slovenije. Mi imamo čebele. Moj ata je čebelar, moj ati je čebelar, jaz pa rajši sem na panske kočnice, da so panji lepši. Uspeh čebelarjev in kakovost pridelka sta odvisna od številnih nepredvidljivih dejavnikov, zato je poleg praktičnih izkušenj ključno izobraževanje čebelarjev. Pri čebelah potrebuješ zelo veliko znanja, če hočeš biti čebelar, moraš biti delaven, resen ter pripravljen na napake, ki jih na to popravljaš z izobraževanjem. Sam sem čebelar že več kot 30 let in izobražujem mlajše in starejše od sebe, a še vedno redno hodim na predavanja svojih kolegov. Saj še zdaleč ne vem vsega. Naša čebelarska tradicija sega že v leto 1982. S čebelarstvom se je začel ukvarjati moj tast, iz prvih litrov pridelanega medu je tašča začela ustvarjati medene dobrote. Smo eno redkih čebelarstev, ki ohranja tudi lectrstvo. So njuno znanje in predanost k delu sta tast in tašča prenesla na naju in najne otroke. Z možem sva obstoječe čebelarstvo nadgradila in to je najin način življenja. Smo tudi certificirani čebelarski ponudniki in v okviru tega nudimo poleg medenih doživeti tudi apiterapijo. Imam tudi certifikat za izvajanje medenih masaž, dihovanje aerosolov iz panja ali preprosto posamezniku nudimo sproščanje v čebelnjaku. Ko govorimo o čebelarstvu kot panogi in o čebelarjenju in vse, kar je povezano s čebeljami in čebelarstvom, ne moramo mimo občine Žirovnica, kajti eden od temeljitev čebelarstva je seveda izhaja iz naših koncev, če temu tako rečem. Gre za Antona Janša in moram reči, da se delovanje, delo in vse, kar je povezano s čebelami, še kako odraža tudi v naši občini. Slovensko čebelarsko tradicijo zbira, ohranja in predstavlja Čebelarski muzej v Radovljici. Že leta 1929 so slovenski čebelarji dali prvo pobudo zanj, uresničil pa se je potem leta 1959. Slovenian beekeeping has long been more than merely cultivating bees for honey and wax. It is now a part of farming, tourism and culture. In keeping with the slogan, no bees, no life, beekeepers strive for natural balance, biodiversity and sustainable development. The UN advanced the recognition of the 20th of May as World Bee Day. The home-sourced bread, butter, honey, milk and apple of the traditional Slovenian breakfast campaign circles the globe with a similar mission statement. Each year it brings joy to the children in Slovenian kindergartens who happily welcome it by singing Stari Čebelar, a song about a beekeeper by the Lojze Slak Ensemble.